vse tiste ure preživete s kolegi iz drugih medijskih hiš, iz drugih redakcij, iz drugih področji, izmenjava mnenj, izkušenj, kritik, mogoče še bolj kot pohval, druženje, ki se mi zdi izjemno pomembno, konkretno, ja, lani vsekakor blestel ta grški kolega iz grške televizije. Me pa strašno navdušil, mislim, vse nič, nobeno veliko presenečenje, Zdravko Rajić, ta športni novinar, in v bistvu cel ta sklop, kako lahko ti, na primer, športno novinarstvo upleteš tudi vse druge aspekte, spravi od gospodarstva, kriminala, politike, in kako v bistvu, ne, ni teh jasnih linij med nekimi redakcijami, ne, kako bo prav novinar, dober novinar vedno znal vse te aspekte, vse vidike, vsa področja povezati in v bistvu sestaviti to celo veliko štorijo, ki je potem pomembna zgodba. Ne. On je bil fantastičen, ampak dobro, on že govori fantastično, ne, in pač ni brez veze legenda hrvaškega športnega novinarstva.